postajališče je malo odmaknjeno od državne ceste Novo mesto Metlika na rob parkirišča tamkajšnje restauracije. V bistvu mi je zelo všeč, dokaj mi ne bo treba mami v šoli čakati do 3:30, zato mi bo veliko pomenilo, če se bom lahko peljala z avtobusom in da bom lahko varno prispela do svojega doma, ter hitreje. Varnost je vedno na prvem mestu, otrok pa še posebej. Tako da mi smo iskreno veseli krajevni skupnosti za tole pridobitev, da bojo naši otroci lažje in bolj varno vozili v šolo. To je prvo takšno postajališče za otroke na tem območju. Veliko pa nam pomeni to zaradi tega, da smo zaščitili svoje otroke, da niso ob glavni cesti, kajti tam ob glavni cesti se to velike brzine razvijejo tudi do 20 km, ker tam je omejitev pač taka, ni naselja in ni nič. Ne. Iz avtobusa pa, ko pride, stopijo dol otroci takoj na cestišču. Ne. V 5 mesecih bodo nosilci projekta postavili 38 takšnih avtobusnih postaj in 3 kolesarske postaje za izposojo koles v 12 občinah na tem območju. Poleg infrastrukture bomo v projektu v naslednjem letu, v spomladanskih mesecih, organizirali tudi 4 večje predstave in predavanja na temo varne poti otrok v šolo. In posneli bomo film, katerega bomo nato poslali vsem osnovnim šolam na območju Dolenjske in Bele krajine. Celotni projekt ima vrednost nekaj več kot 400 tisoč evrov, ki ga v 80% sofinancira Evropski kmetijski sklad za razvoj podeželja. Ostalo krijejo občine, kjer projekt poteka.